Gospa Maja, povejte nam kaj več o prijateljstvu s pokojno gospo Mileno, kako se je vse skupaj začelo, kako dolgo je trajalo, ste v tem času spoznali koga od njenih svojcev, kaj vam je povedala o njih? Ja, moram poudariti, da pokojno gospo Mileno sem spoznala že leta 2007, ko sem bila zaposlena v UKC Maribor kot medicinska sestra. Med nama se je nekako ustvarila neka človeška vez, empatija, in to zdaj nima nobene veze z nekim z kodeksom zdravstvene nege. Nekako smo si bili bližje duši in tako smo nekako krojili to eno najno prijateljstvo. Veliko stvari mi je zaupala in od takrat dalje smo bili večkrat smo se slišali po telefonu, nismo se veliko krat videvali. Slišali smo se za kakšen nasvet, za navadno čenčo, ker Milena je bila pametna, odločna ženska, kuharica po poklicu, tako da mi je dala tudi veliko kuharskih receptov, tako da smo se bolj takšne babe stvari pogovarjali. Prav tako me je včasih za kakšen njen zdravstveni položaj vprašala, ker je imela stomo, kako se ne pomaga. Potem pa tudi, ko sem videla, da je bila zelo, čeprav je bila družabna oseba, imela veliko znancev, ne prijateljev, ne, pa je bila hkrati v srcu zelo osamljena. 14 let je živela z partnerjem Otom Nikekom v Zrečah, kateri pa je res izredno zanemarjal. Pri njih je bila večkrat socialna služba, tudi policija, ker je bil prisoten alkohol, tako da je gospod večkrat pustil samo, jo zaklenil. Prav tako je tudi grozil, da, če bo komu kaj to povedal in če bo šla od njega, da jo bo ubil, ker je bil lovec in pod posteljo je imel tudi puške. Večkrat sva z možem tudi šla po Mileno, jo kam odpeljala, odpeljala smo jo na obalo, kjer je bila rojena, to je bila najbolj srečna, da lahko šla pogledati svoj rojstni kraj, pa tudi na grob njenega sina, ki je pred mnogimi leti umrl. To je bil njen edini sin in njen res tisti pristni, edini sorodnik. Na obali je imela tudi sorodstvo sestro gospo Kos Marinelo, še eno sestro in brata, ampak ta sestra Marinela je večno samo hlepela, ne kot Milena človek, z njo sta si bili vedno na vzkriž, kar mi je tudi gospod Oto povedal, sta se prepirali. Gospa Marinela, ko je bila Milena pred leti težko bolana, je nekaj časa skrbela za njo, ampak takrat je tudi grozila, vse skozi je dala oporoke v podpis, da če se bo nekaj zgodila, to njej pripada. Moram poudariti, da na sodišče vse spremljamo, da Milena je v njenem življenju napisala 15 oporok. Tako da so hodili v nje samo nekaj od nje zahtevali in jo je to zelo izmučilo, povedala mi o teh zadevah. No in meni je našla pač neki stik, zato smo se midi tudi zbližali. Najbolj pa smo se midi zbližali leta 2018, ko me je nekega dne poklicala, njeno stanje zdravstveno se malo poslabšalo in je pač šla, zmes je bila tudi v bolnici, že 2017 smo se videvali, ampak potem je šla domov. Predno je pa šla 2018 junija v bolnišnice, ona še vozila avto, uporabljala socialna omrežja, tako kot vsi mi normalni ljudje. In junija 24. me je poklicala, jokajoč, Maja, prosim, pomagaj mi, sem v bolnici, sem nujno rabim tvojo pomoč. Seveda sem takoj odšla k njej, potem je samo rekla, prosim, pomagaj mi, da se več ne vrnem k partnerju, ker nimam nikogar. Takrat je ni pomagala ne sestra, tako kot se je v medijih predstavljala, koliko pomoči je ponudila. Ne partner, nihče je nista ob strani. Vsakodnevno sem prihajala k nej v Celje na obiske, ji pomagala in pri njegi. In predvsem pa sem stala psihično. Psihična podpora je bila to najbolj pomembna. In sem tudi srečna tukaj, da je bila tu je prevladala neka človeška empatija. Tisto, kar imam v sebi, ker oba z možem že od njih rada pomagava, pa ne glede na moj poklic. Ta poklic sem si izbrala za dušo, ker ga še zdaj vedno rada upravljam, sem pomagala ljudem in bom jim pomagala. Tudi mož, kateri imel težko otroštvo, so ga ljudje tudi zapostavljali, je bil osamljen, tako kot Milena. In mu veliko pomeni, pomaga ljudem, pa je to lahko takšen človek ali takšen človek, bilo kaj. In nikoli nisma v Mileni nisma vedla za njeno. Rekla je, da ima neko premoženje na obali, pa to se nismo pozanimala. In na tak način smo mi potem stkali vezi, tudi mož je obiskoval, tako da smo srečni, da
koliko časa smo bili skupaj, je rekla, našla sem drugo družino, ampak žal je prej umrla, predno smo lahko kaj več nadaljevali. Kdaj ste vi spoznali Milenino sestro, ki vas zdaj marsi česa obtužuje? Ja, Milenino sestro sem jaz bežno spoznala v bolnišnici, ker takrat je spremljala, ko je bila. Na to pa je nisem. Ko je bila ona hospitalizirana v Celju 2018, ko se vse te zadeve so se dogajale, je nisem, je prišla baje v bolnišnico, to je tudi navedeno, zdravnik navedel, enkrat, dvakrat k njej na obisk, pa še to je prinesel enkrat samo papirje v podpis, ker je imela zadeve na sodišču, ker gospa Kos je znana, da se zelo rada toži že celo življenje. Je v konfliktu, je bila z bratom, v konfliktu, z nečaki, z vsemi. In tudi prišla je samo pogledati Mileno, v kakšnem stanju je in kdo bo, komu bo zapisala svoje premoženje. Ni je zanimala kot človek. Tako da jaz je nisem dobro poznala, Milena me samo upozorila, Maja, to je že bilo proti koncu, ko je Milena naredila pogodbo z nami. Maja, jaz bom šla do notarke, napisala bom jaz pogodbo tako, da boš ti zavarovana, kaj ti, moja sestra Marinela je pravi, in ne želim ti povzročati težav. Ste v mestnem času, tiste prve hospitalizacije v Mariborski bolnišnici, pa potem do naslednje, bili z gospod Mileno res samo v redkih telefonskih stikih? Bili smo tudi v fizičnih stikih, kaj ti Milena tega ni upala povedati, ker se bala partnera, ker so začutili pač nevarnost, da si je z mano blizu. Pa veliko krat smo bile po telefonskih, ne pogosto, bili pa smo tudi v fizičnih stikih. Koliko ste takrat že vedeli o Mileninem finančnem in premoženskem stanju? Ste riskovali načrt, da se tega polastite? Nikakor. Vedela sem, da ima oljčnik in zemljo na obali, da živi pri partnerju v Zrečah. Glede finančnega stanja pa nisem res vedela ničesar. In je tudi nikoli nisem spraševala. Meni je bila pomembna ona, ne njeno stanje. Kaj ti jaz moram podariti? Mi dva z možem ne potrebujemo ničesar. Imamo svojo streho nad glavo, ki smo si jo pošteno prislužili. Imamo vsak svojo službo, ki rada upravljamo. In tega nama ni bilo potrebno. Tudi Mileni smo vse skozi podarjala. Nama to ni potrebno. In nimo kaj druga glede tega reči. Ste bili vi tisti, ki ste se dogovorili z notarko in potem prepričali še Mileno za podpis najprej pogodbe o preužitku? Glede podpisa pogodbe je bilo tako. Ko je Milena mene prosila za pomoč v bolnišnici, je vse skozi podarila. Maja, tukaj v Celju boš poklicala notarko in naročila za obisk. Se neka Milena, to ni potrebno. Ja, je potrebno. Nekaj lahko jo pokličeš, pa bo prišla bolnišnico. Ne, je rekla, jaz sem sposobna, da grem do nje, da ne boš ti imela težav. Jaz sem poklicala notarko, se dogovorila za obisk, za datum. Na to smo pa res šli k notarki, ker je Milena vse skozi želela, da čim prej to uredi zadeve, predno se nekarkoli zgodi. Pri notarki je Milena sama narekovala pogodbo, bili sta sami v prostoru, kar je tudi zavedeno v samem spisu, tako da jaz nikoli na njo nisem vplivala. Torej, vse zadeve v povezavi z notarko je urejala ona? Urejala Milena. Ali drži, da ste bili v preteklosti že trikrat obsojeni? Dokazi so, da jaz nisem bila ničesar obsojena, ničesar nisem naredila, pomagala sem samo človeku. Obsodila me je hude zadeve, glede kraje, glede ponaverbe. Krati pa največja obsodba pa je bila ta, da sem sum kaznivega dejanja pri smrti Milene. In moram tukaj podariti, če tukaj ne bi bila kriminalistična policija v Celju poštena, edina v tem postopku, bi se z mano zelo drugače končala. Vsi postopki, vse te so bile zavržene, to imam tudi dokaz. Ali drži, da je pokojna oporoka, v kateri vam je potem zapustila premoženje, podpisala, kot zdaj beremo, v stanju manjše prištevnosti oziroma neprištevnosti? Gospa je bila vse skozi prištevna. Tako kot sem vam predejala, predno je prišla v bolnišnico, je uporabljala vozila avto, uporabljala socialna omrežja, bila je v stikih. Tudi gospa sodnica, računalnik osebni še zmeraj na sodišču, telefoni, se čudila, Facebook uporabljala, vse je dobro, zelo dobro poznala, poznala je notarske opise, vse. Sam sistem pa je pač prevedel do tega, da je pač izvedenec postavil eno diagnozo, čeprav nikoli se ni zdravila za kakšno nepreštevnost, nikoli se ni zdravila v psihijatrični bolnišnici, ni prejemala posebnih zdravil. Posebno zdravilo je pač pomirjevalo, je dobila, ko je sin umrl, to je bilo leta 96 in to je bilo vse. Milena nikoli ni bila. Imam tudi poročilo za dokaz od psihologa, ker je bila na eni veliki operaciji, ki je res bilo pomembno njena preštevnost in ta dokaz pa mi kljub temu, da sem ga dala našemu odvetniku, ki ga ni vložil v sodnici, ga niso sprejeli. Pa kako komentirate to izvedeniško mnenje? Kaj piše v bistvu v njem? To gradivo imam tudi zraven. Izvedeniško mnenje se je postavilo res
popolnoma na koncu samega postopka. Sam postopek je trajal 5 let. In pred letom pa pol, ko vse zadeve so bile pač jasno opisane, Milena je bila tudi v času hospitalizacije pregledana strani psihiatrinje, katera je tudi napisala, da je bila v času, ko je bila v bolnišnici popolnoma prištevna, pogovorljiva. Hkrati tu se ni pojavil noben sum na kakšno depresijo, je bila zgovorna, tudi sam zdravnik je zdravil, je bil vsakodnevno z njo v stiku. Sam, na to pa so na spodne strani so še pač postavili izvedenca, šli so na najvišjo inštitucijo, fakultetne smeri, gospoda Pregl Peter je bil edini izvedenec. Mi smo vsekakor v postopku zaprosili, ko smo dobili odgovore, da bi še enega izvedenca postavili, pa nam sodišče tega je zavrnilo. Gospod Pregel je dobil veliko vprašanj, ta vprašanja so vse zavedene na sodnem spisu, tega je ogromno. Na vsa vprašanja, to je bilo, mislim, da je bilo 12 vprašanj, na vseh tistih 11 vprašanj je odgovoril, da je ni zanesljivo, da bi imela, da bi bila neprištevna. Potem je tudi zapisal, ni nobene dokumentacije v zvezi s tem, nobene diagnoze postavljene. Ampak pri zadnjem vprašanju, ko so mu ga dali, ali je bila ob podpisu na ta dan neprištevna, je on govoril, ob podpisu pogodbe se je pri Mileni pojavila depresivna epizoda. Smo ga na sodišču tudi vprašali, vidni, kaj to pomeni, na podlagi česa je to določil. Pa je rekel, da je to njegova domneva. Čeprav je ni v živo videl, ni se upoštevali drugih mnenj in tudi mnenja psihiatrinje, ki jo je res videla v živo. Ste se potem vi na to sodbo pritožili? Vsekakor. Ko smo videli, kak sam postopek poteka, najprej smo imeli vključenega enega odvetnika, nato pa smo se pred zadnjo sodbo odločili, smo še vzeli tudi še drugega odvetnika, kateremu smo ogromno zaupali. In takrat je ta odvetnik je dosegel, da je prišel gospod Pregel tudi na zadnjo obravnavo. In tista pričevanja so bila zelo skopa, on ni mogel ničesar dokazati, ničesar gospod Pregel, tako da smo mi imeli ves adut v kartah. In tudi na koncu sem gospe sodnici rekla, da se mi ne zdi prav, kak se je sodba končala, pa mi je rekla, imate možnost pritožbe. In res, pritožbo smo mi, odvetnik je zelo dobro pritožbo napisal, oddal je do 20.10.2023, takrat smo imeli rok. Tak se smo tudi plačali 3.700 evrov, sam odvetnik je trdil, moramo se pritožiti, ker to je vse tako nejasno, da se moramo pritožiti, pa tudi kaj so vas s tem prizadeli in vse skupaj, pa Milinina želja je bila, da to jaz skrbim, zato se moramo pritožiti, bila je prištevna. Poslal je, jaz sem v dobri veri, zaupaš nekomu, ki je s tabo v teh trenutkih. Veliko let smo ga že poznali, tega odvetnika, tako da smo zelo razočarani še nad vsem tem. Tudi na podlagi tega se vse to zdaj zgodilo, sigurno, sem jaz mnenja. In gospod odvetnik je poslal na mesto 4 izvodov, je poslal 2 izvoda pritožbe. Imel še je možnost, da popravi napako novembra. Se ni odzval. Glede teh pritožb sem ga jaz nenehno klicala. Do decembra ste poslali, smo že dobili kakšen odgovor iz višjega sodišča. Ne in ne in ne. Nasprotnega odvetnika, ki tudi še je vedno sodeloval, bila sta dogovora, da bo on napisal pritožbo, rekel, ti si bolj v tem, boš ti napisal pritožbo. Nisem dobila od mene odgovora. Je bil mesec januar, februar, marca sem pa potem dobila zavrnjeno pritožbo z nasprotne strani, ki bi si pač so se oni pritožili na eno zadevo. In se seveda sem poklicala odvetnika, on pa je rekel, ja, sej mi sodbe ne bi dobili. Sem ka, v čem pa je bila napaka? Imamo mi odgovor. Ja, pa kaj vam nisem poslal? Ne, sem rekel, nisem jaz tega dobila. Težko muko so mi poslali potem od višjega sodišča, da so odločbo zavrli, pač pritožbo zavrnili zaradi 2 izvodov, ker niso prejeli 4 izvodov. Čisto preprosto. In on je rekel, ja, 2 izvoda sem poslal. Nekaj, kaj menite na to? Ja, to je bila pač strokovna napaka moje tajnice. Meni je žal, pa vse sodbe ne bi dobili. Zakaj menite, da je odvetnik tako ravnal? Zakaj menim? Tu so lahko bili različni apetiti. Kolikor poznam gospod Kos, koliko sem se v njej že pozanimala, ona prizadela ljudi, ona gre do kraja. Ne? Ona zdaj ni česar v bistvu še ni dobila, ker započinska zadeva se še nadaljuje. Če gledamo zdaj z te strani, vse zadeve najbolj pripadajo partneru, ki je 14 let vsekakor živel z Mileno. Začetka je tudi skrbel za njo. Je bil kot mož, skupaj sta živela. In tukaj se pa vključila samo Marinela, ki je vedno zanimalo samo premoženje. Ona gre čez vse. Mogoče.
se je združila z odvetniki, mogla bi tako nastavljena, mogoče politično nastavljena, razmišljam vse živo. Odgovora ne bom imela, zakaj ni prišla do pritožbe. Poplačala sem svoje stvari, veliko stroško smo imela z možem, če ga ne bi imela, ne vem, ako bi si kredit zela ali kaj, pa bi še delala naprej. In to samo zaradi tega, pa ne gre se nama zdaj toliko materialno. Jaz pravim, zmeraj sem rekla samo, da sem zdrava, to mi je najbolj pomenilo, da moja družina vredo, pa bo vse vredo, sem jaz zdrava, jaz lahko delam. Še zmeraj imam tisti občutek, lahko pomagam in bom še zmeraj pomagala, ampak me pa boli, da ne bi vedela resnice, zakaj je to naredil. Pa zakaj me še zdaj, gospa Kos, toliko prizadane, vse so dobili nazaj, tudi ona bo to dobila, ker tako dolgo bo to preprečevala, to je pač njen način življenja, ona nikoli ni žugega ni delala, kot se samo tožila celo življenje. Ne pozna prvega dela, ne pozna človeške empatije, ne pozna pomoči. Moram še tudi reči, kako grda je ravnala s svojim možom. Bila je poročena, bil je na invalidskem vozičku, ga je dala nasproti njenega doma v Lucijo, ga je dala v dom, hkrati pa z drugim partnerjem, hodila k njemu na obisk. Če pa je to kakšna človeška empatija, oprostite. Pa jaz tudi menim, če bi ona tako lepo skrbela za našo Mileno, potem Milena ne bi nikako razmišljala, da bi nekemu tujcu dala. Jaz sem bila tujec, v bistvu nisem bila sorodnik. Ampak Milena se skozi rekla, mojim ne morem ničesa, to niso moji ljudje, vsi so me zapustili. Zato je torej to premoženje prepustila vam? Zato je to premoženje se odločila. Vedno je rekla, Maja, ja želim pogodbo za te moje nepremičnine, moje oljke, pa to. Mi dva predno je karkoli podpisala, sma ji že šla v pomoč, mož je šel kosit, tudi travo, ker je imela tudi več te trave za pokošnje, potem smo oljke pomagala in šele kasneje ona to podpisala. Tudi nama je rekla, vidim, da tako lepo skrbite, ne bo ta tega prodala, ne. Senka Milena nikoli. To bomo za tvojo dušo, vedno smo je pošiljali slike, kaj zgleda je bila zadovoljna, bila je srečna. Kar se pa tiče finančnih stvari, jaz nisem vedela glede tega. Meni je samo rekla, Maja, ti poskrbi za mene. Če bom še preživela, poskrbi, da bom v ustreznem domu, poskrbi za moj pogreb, poskrbi, da bom dostojno z sinom zmeraj imela dostojen grob in vse skupaj. Kar se pa tiče denarja, je imela denar, me je tudi pooblastila, da sem lahko plačevala njene položnice, ampak še v teku njenega življenja, kaj je storila s tem denarjem, jaz ne vem. Milena meni samo rekla, Maja, vidva sta to dobila za ostale zadeve, se jaz odločam sama. Na njo nisi mogo vplivati, ona je bila odločna ženska in nikakor vsi, ki so na njo pritiskali, jih je takoj odstranila. Tako da glede tega nisi imel vpliva, nikoli nisem drezala vanjo. Še en očitek se pojavlja, namreč, da ste ukradli dobesedno Milenino truplo in 500 000 evrov. Kako odgovarjate na te obtožbe? Vete, kakve obtožbe so to? Najprej moram povdariti, ko je me v samem postopku, ko me obtožila, ko sem bila pred kriminalisti, da sem pač glede suma umora, to je bilo grozno za mene, jaz sem hodila psihiatri pa vse skupaj. Ko pa sem zdaj to prebrala preko truple do premoženja, tako so naslovili, to pa boli. Kako bi jaz bolnišnica odpela truplo, naj grem z našim kombijem, naložim pa odpeljem, prosim vas lepo. Imam dokaz, ki je Milena sama v bolnišnici v osebi rekla, sigurno poznate postopek, kak je bolnišnici, vsak lajk pozna, prideš, te vprašajo, koga boš dal za kontakt, komu lahko dajem informacije, to je varovanje osebnih podatkov. In Milena tako je rekla, prosim, Maja, te lahko prosim, da dam tvoj kontakt z zdravnikom in sestrem. Senka, seveda Milena lahko. Osebje me tam že dokaj dobro poznalo, dovolili so mi, da sem lahko prišla tudi jaz preko svojega delovnega časa, jaz sem bila druge zaposlena v Mariboru, pa je bila v Celju, tako da tukaj ni bilo nobenih zadev, da bi jaz glede svojega dela, da bi svoje delo nekako ne bi ga dobro upravljala. Jaz sem to upravljala v svojem prostem času, za svojo prijateljico, nič druga, da sem pomagala človeku in takrat je Milena dala tudi doktor Justine, ker je tudi zapisano, vse je dala moj kontakt, me je večkrat kontaktiral, ko sem prišla na pogovor, da sem vedela, kakšno je stanje. Hkrati vedeli smo, kak, tudi sama je vedela, da je težko bolana, pa vse. Potem smo urejali preko socialne delovke, domove, ampak ker je pač premlada, je to bil težki postopek, so mi tudi pač šli toliko na roko, so rekli, bomo pa šli še v Topolščico, v tale negovalni del, dokaj ne najdemo doma. Sem ka vredo, ni problema. Sem ka vsakodnevno imamo obiska, bom pomagala, tako da ukras trupla, to so hude obsodbe. Pa pogreb pa ste organizirali? Sam pogreb, poglejte, sam pogreb je bilo tako. Milena me je prosila, je rekla, Maja, jaz bom tebi vse to prepustila, morava se pogovoriti tudi, ko bom jaz umrla. Kar je prav, to se zmeraj tudi pogovoriš. Ne? Je rekla, prosim, poskrbi za moj pogreb, za moj grob, da bo to dostojno.
v redu, Milena. In ko je Milena umrla, jaz sem bila še predvečer, predno je umrla, sem bila pri njej, zjutraj so me poklicali, Milena umrla, sem ka v redu, se oglasim v bolnišnici. Kmalo po tistem me je poklical, imam tudi zavedeno vse, sodni spis, partner Oto Mikek me je poklical, rekel Maja, Milena je umrla, to veš, sem ka vem. Je rekel, jaz se ne bom hodil gledati, je predaleč. Kar se pa pogreba tiče, pa tako vem, da so z Mileno vse uredile, tako da jaz nijam s tem nobenih obveznosti. Se nekaj ne, nimate nobenih obveznosti. Sestra Marinela me o tem nikoli ni vprašala. V samem petletnem postopku ni ene besede o grobu, o njeni smrti. Zakaj sem jaz uredila pogreb? Kdo ureja grob? Meni, če ima vas nekega človeka tako hudo rada, nikakor vse drugo bi prepustila, ne bi pa groba pustila lastne sestre. Pa ne čaka, ki je tam pokopan, da mi hodi neki tuj. Jaz grem za Štajerske, grem v Piran, pa urejam grob, pa se tam pogovarjam z Mileno. In zaradi tega tudi jaz to urejam. Še zmeraj? Še zmeraj. Ne, mi doplačujem. Še zmeraj, Milena je moja. In tako bo. Ste se res tam predstavljali lažno kot njena sorodnica, skrbnica? Ne. Milena je vedno rekla, to je moja Maja, ki skrbi za mene. In gospa Kos je s tem mislila, da sem skrbnica. Milena je bila vedno, njej niso odzeli nobene sposobnosti. Ona je sama poskrbela za sase. Ona je bila upravilno sposobna, če je vozila avto, če je za vse vedla. Je samo rekla, to je moja Maja. Moja, to je ona zdaj moja hčerka, tak na rekovajih, moja prijateljica in moja skrbnica, ki skrbi za mene. Na rekovajih, tako da se jaz nikoli nisem to predstavljala. Vedeli so, da sem medicinska sestra iz Maribora, da smo se tam spoznali. Tako da so me vedno kot Maja že poimenovali, pa nič kaj druga. Kaj pa boste zdaj naredili? Kakšni bodo vaši nadaljni pravni koraki? Glejte, zdaj trenutno sem jaz v fazi res enega velikega žalovanja. Ne? Zelo sem prizadeta. Prizadeta je moja družina. Prizadeta sem jaz zelo. Prizadeta je moj poklic. Ker vsi zdaj govorijo tudi v medijih kodeks etike, medicina, zdravstvo, da je tu sami pohleb. Meni res, tu etika nima nobene veze. To je moj odnos do življenja. Jaz se rada pomagam ljudem. Jaz sem v te zadevah tudi službi vse povedala. Bilo je težko. Ampak hvala Bogu, imam takšne ljudi, ki me razumejo, ki me poznajo, kakšna sem. Pa meni to ni potrebno. Najbolj pa me zdaj boli, kak je hudo za mojim možem. Vam povem, to so dnevi. Ki ne more delati, se joče, je razmišljal zadnjič, ma, jaz bi se naraje ubil, toliko so nas prizadeli, vse, kar sem si gradil, ime, mizarstvo skaza, so mi ga odzeli. In to je mene zdaj še bolj prizadelo, to sem jim jaz povzročila. Čeprav vsi otroci mi rečeta, oba dva, mami, mi dva vema, kaka si, pa tudi mama oze krog prijateljev, sva jim povedala, nas razumejo, zdaj se še bo krog sigurno zožal, a pa to bo pač tisti pravi ostali, kateri me poznajo. In zdaj, jaz se bom borila proti temu, tega ne bom prepustila, kar so mi mediji naredili, kar mi je gospa Kos Marinela naredila, kar je naredila, mi je nepopisno škodo življenjsko, tako da ne bomo res ukrepali sodno. Ja, kako pa s tem denarjem? Glede tega denarja, kako sem že prej dejala, mi je Milena rekla, vse te nepremičnine, zemljo boš obdelovala ti. Bila sem povlaščena, računa, jaz nisem nikoli zapirala, kar se pa z njim denarjem to na začasu življenja razpolagala, pa je nisem nikoli spraševala, nikoli o tem odločala, ker to se je sama odločila. To je bila njena odločitev. Vedno je govorila, podarila bom ljudem, ki ga potrebujejo. K njej so tudi hodili razni znanci. Enkrat je prišla tudi gospa Marinela, gospod Ote večkrat prišel, ki so jih preteklosti. Zakaj jim ni zaupala tega? Veliko denarja so jih kradli. Veliko razpolagali z njenim premoženjem za vsem. Zato jim ni zaupala. Ona je bila popolnoma brezupna, ampak ko nas je spoznala, je bila srečna. Ni potrebovala analgetika v bolnišnici. In v tem primeru sem res srečna, da je Milena umrla srečna. Ker vam moram reči, ko je ona podpisala te pogodbe in se mi zdi, kot da je z nje padlo vso breme, ker čez en teden je ona kasneje umrla. Ona je samo tako rekla, Maja, zdaj sem pa vse naredila v življenju. Jaz sem srečna, vas sem spoznala, bili ste moja družina, sem srečna. Ob koncu še en očitek, bi želel, da pojasnite. Nekaj tednov po smrti Milene naj bi z možem uživala na Tajskem z njenim denarjem. Glejte, na Tajskem. To ni bilo nekaj tednih po smrti. Da vam povem, Milena je umrla 29.10.2018. Moj mož pa je praznoval Abrahama 1. junija 2019. In nekako smo v tem družno vsi
mi dva nikjer nismo bila v življenju, ker smo res samo delala, vse skup gradila, smo rekla, glej za Abrahama, pa se bomo nekaj prevošila, smo šparala, smo gradila. Jaz sem si to vzela kredit, pa to, da sem lahko se nekaj grema zdaj skupaj, da nekaj doživimo. In to je bilo meseca junija, tako da to ni bilo nekaj tedni, pa z nikakršnim denarjem od Milene, nikakršnim. Nikoli ne bi se jaz tega prilastila, ker to meni ni potrebno. Tudi leto sem jaz praznovala rojstni dan Abrahama, pa moram reči, 1. maja. Ampak vse, kar se je zdaj tekom te zgodbe dogajalo, vseh teh 5 letih, lahko povejo tudi ostali, sem imela samo ožjo družino, otroke, so me spraševali, zakaj ne preznoviš, ne morem, ker sem tako prizadeta, da ne morem, ker me vse tako hudo prizadelo. Ne morem se veseliti, vse skozi sem imela bolečino. Velikokrat si kriminalisti so me pregledali od glave do pet, vsaki moj korak. Moram reči, da tudi gospa Kos je bila na samem sodišču do mene zelo nesramna. Pogledovali so v možemo premoženje, kar tudi je to taki postopek, da se ni tega vpletalo posodnega postopka. Je rekla, gospod skaza, ima to, na mene roke kaza, vse, ona nima nič. Zdaj se je pa prilastila Milininega premoženja, pa meni to ni potrebno. Jaz sem poročena z možemo, pomagam, streho nad glavo imam, druga pa ne rabim, pa dva zdrava otroka in to je to. In sem najbolj srečna, da imam to, pa da imam zdravje, pa da imam sočutje do človeka in to bo v meni ostalo. Pa Maja, hvala lepa za pogovor.